Dobrodošli v novi epizodi Kuhajmo z malinco. Tokrat sva z Andrejo za vas pripravili res nekaj posebnega in sicer bova v tej vdaji pripravili 5 kosil. Ja, upam, da ne bomo predolgo. No? Ja. Point je v tem, da se lahko mi v nedeljo vzamemo čas, 2 urci in pripravimo si kosila za cel teden, ki jih lahko damo potem v hladilnik oziroma skrinjo. Mi da bomo danes pripravili taka kosila, ki lahko v bistvu počakajo potem kar v hladilniku. Delali bova za 2 osebi. Plan je pa ta, da si v bistvu prvo pripravimo vse sestavine, nekaj sva si že narezali zelenjave, pa nekaj sva si že skuhali, bomo povedali sproti. Zdaj bomo dokončali še te mesne stvari in potem, ko imamo vse pripravljeno, bomo pa sam skupaj zlagali v zadnjem delu, te da si v bistvu skupaj zložimo 5 kosil. To, jaz mislim, da lahko mi to začnemo. A ja, vse nakupovalni seznamček najdete pod receptom spodaj, te prvo imate nakupovalni seznamček, pa imate pa tudi vseh 5 receptov za vseh 5 kosil. Ja? Tako, mislim, da začneva. Zdaj pa lahko začneva, začeli bova, a ja, mogoče sem to, da bom okvirno še malo povema, kaj bova delali. Eno kosilo bo sladek krompir z lososom, ena bo taka solata v bistvu brezmesna, potem bomo imeli z piščančka, z rižem, potem imamo še čufte, tudi bomo delali z rižem, ne? Tako. Potem imamo še pa, solata bo z kvinojo, pa imamo še potem tudi kvinojo z lososom. Teda dvakrat bomo uporabili lososa, zdaj, če ga nimate, moč to kradi, lahko dvakrat uporabite piščanca, porana, čist po želji. Teda tukaj lahko zelo prilagajate sestavine, gleda to, kar imate radi in gleda to, kar imate doma v hladilniku, da se porabijo stvari. Tako. Ok, jadač pa začnejo. Začeli bova z čufti in paradižniko omako, ki gre skupaj s čufti. Ker se najdlje dela, v bistvu tudi tem je največ dela danes. Dela, ja. Andreja bo delala v bistvu čufte, bo kar ona začela, povedla, potem pa se jaz pridružim z paradižnikovo omako. Tako, najprej bomo naredili mesne krogelce. Zdaj ramo nek približno 0,5 kg mletega govega mesa. To. Dodamo, zdaj, če boš ti mogoče najprej kar prepražila čebulo pa česen, okay, da dodamo pol meso, ker je fajn, da je prepražena čebula pa česen, ima tak malo zadiši, pa ima bolj dober okus, no. Tega dodamo pa še čebulo česen, dodamo 2 jajčki. Evo, jaz bom pa tukaj tudi prepražila čebulo pa česen, ki bom uporabljala potem in za čufte in za paradižnikov omako za čufte. Tako da naredimo 2 v 1. Malo bomo danes verjetno skakali, ker je ful stvari takih, ko se v bistvu enkrat pripravlja, pa se za več kosil. Ja, tako. Se to je v bistvu point, da lahko, ne vem, kvinojo uporabno bolj pri 2 kosilih, riž pri 2 kosilih, prepraženo zelenjavo pri 2, ne? Da se malo kombinirajo stvari, ampak da je vse raznoliko čez cel teden, no? Da se ne ponavljajo preveč, da se mi ne navlčemo. Ok, na olivnem olju bom zdaj pripražila čebulo pa česen, da se malo segre. Ok, pa sem zdaj tukaj k mletem govejem mesu dodala še 2 jajci, celi. Zdaj jih damo zraven še 50 gramov osenih kosmičev. Na kuklo, tukaj lahko zavim, tukaj šrabla. Lahko. No tak, lahko ne bom več. Evo pa, 80 gramov mešance semen. Zdaj lahko tukaj uporabimo se različne semene. Fajn je, da se doda malo zgosti, pa malo doda zdravih maščov. Tule spražim čebulo. To čebulo bomo uporabili potem za v bistvu 3 jedi. Za omako, za čufte, pa še za pol za zelenjavo, ki bomo prepražili naknadno. Meso še posolimo, nekje 0,5 žličke soli, približno. Jaz sem tudi čas še začimbe narezala. Zdaj, če nimate svežih, lahko tudi suhe začimbe uporabite pri pripravi. Jaz imam svežo baziliko, imam svežo origano, pa bomo to kar zdaj malo narezali. Zdaj, je tako fajna sezona, gleda to svežo zelenjavo, pa sveže začimbe, tak da lahko gremo. Če imate možnost iti na vrt, sveže uporabite. Ja. Bo najboljši. Evo, tukaj sem še dodala zdaj približno 1 žličko, oziroma tako, oranž žličko mlete paprike sladke, malo papra. Zdaj, čim več jih po vkusu, lahko dodate tudi kako svojo, če imate radi. Jaz dodam ponovače kmesi še malo kurkume. Takole, origano pa bazilika so narezane. Jaz bom dodala k tem čebulji še česen. Potem pa bom razbrila tole na 3 dele. Tako, jaz pa sem dodala še malo kurkume in čilija v to meso. Zdaj počakam, da še Nastja prepraži čebulo pa česen. To dodamo k meso in potem je najlažje, da kar z roko v bistvu zgnetemo pa oblikujemo krogelce.
Tete so v bistvu ful fajne, danes so, so ti čufi so ful hitri, hiter narediti. Ne, ne rabi ni, ja. Pa ful dobro, da se zanimo to smiči. Mislim, meni ful... Boljša, včasih vem, da smo delali to z narezanim kruhom. Ja, ful boljša. Točno še kruh. Boljš prije z vsemi to smiči, no. Pa bolj zdravo je. A bo? Bo. Evo takle. Zdaj mi je eno tak. Tretjino, ja. Tak nekak, ja. Ja, ok. Tu bom pa še izdala na dva dela. Pa se ne opečem. Bom eno kruh stavljala, teda razdelimo potem to čebulo pa čas na tri dele. Pa se probamo na juka preveč. Pa te pripravi, da niso jadne, ja, ponavadne. Očitno, očitno še je što domače, je močno. Tu pa je prednost, imaš leče. Ker te pa, te ne služiš to pri kuhanju. Ok, jaz pa zdaj delam, lahko je sumes malo za predižnikoma, koliko vem. Lahko, ja. Pa zmeši tiste čupte. Oglavne, pripražila sem na olivnem olju čebulo česen. Zdaj bom pa dodala, zdaj, če imate svež paradižnik, lahko kar svežega, jaz ga ponavadi kar zmiksam, pa ga dam pol v omako, lahko pa tudi iz konzerve v bistvu pelate v koški, uporabite. Zdaj, bom dala, to je 800 ml, zdaj 800 gramov. Takle. Zmešamo. Ful je fajn, da pač te paradižnike omake dlje, ko jih kuhate, pa najboljši so. Mi bomo ja. Tudi 20 minut zelo pokuhali, pa bomo pa še pekli. Če kuhaš eno uro, če imaš čas, je ful dober, pač te še paradižnik bolj razpusti. Ampak itak še pol v pečici, približno ne 20 minut do pol ure, tak da še pol naredi zraven, mislim, se razpusti, pa gre ta bolj sladkasti okus. Jaz bom zdaj dodala še... Daš tukaj malo bazilike noter še? Malo bazilike. A ti dam tudi origano. Pa malo origano. Si začim pitati, nikoli ni. Ja, jaz sem tu dala zdaj v bistvu v omakco malo bazilike, malo origana, sol rabim, a mi daš tam sol? Izvoli. Pa zmanjšamo, da nam ne vre preveč, neko srednjo temperaturo. Žličko soli lahko damo. Da si vzamem sol. Da sem dala vse, da pogledam, ne vem, kaj pozdavlja, počasih, ko se snimam, pol se kaj pozdavlja. Že doma pozamo, kada ne bi pred kamero. Malo popra še lahko dam, potem je pa to to. A ja, kak deci vode še vse lahko dodate zraven? Tečle? To je malo odvisno, kakje pelate uporabljate. Ja, kakje pelate, zraven predižnike omake. Kjer bi so bolj gosti, kot nekateri. Takle, evo. To je zelo za omakco osnova, res pol hitro enostavno. Jaz sem zato pokrila, pa kuhala na srednjem ognju, danih 15 minut, pa bomo dodali v bistvu v pečico zraven čufto pečiti. Sem da jaz najdem pokrovko, tule. To je to, se boš, jaz pomagam še čufti. Daj prosim malo olivnega olja tule noter. Olivno olje se gremo in potem čufte kar na tem popečemo. Če malo toto mešanco z mesom pustite, se potem fajn kosmiči napijejo, pa bolj trdano. Zdaj ne bomo čakali, bomo kar naredili. Jaz bom tudi malo še več začim dala, se bo dobro. A še rabimo pri kjerih recepta? Pri zelenjavi. Pri zelenjavi, malo še pusti. Takle. Če imate pa, na primer, kakav otroka občutljivega na koščke, pa lahko to pa še s paličnim mešalnikom. Ja, se zmiksate. Zmiksate, da je čist gladka omaka. Omaka, ja. Na primer, to jaz tudi delam. Doma, čeprav nijem otrok. A pa če imate Filipa doma. Ja. A si tole vse, ja, on ne mara koščko čebule in pokor se zmiksa, mi tako spoh ne ve. Pa nam isto tam ali, tako da. Mama, vse trike na študijane. Ja. Viš, ti si pripravljena zdaj ja. Za, na otroke, na zbirčne otroke. Takle. Takle. Domagam. Ne, vse v redu. Se mi brzuje, da si pa caš roke. Dobro, pa kaj, ti boš zdaj te čufte oblikujemo pač poljubno velike, tako za eno pest. Jih malo popečemo, potem bomo dali pa vse skupaj pečico. Jaz sem pečico že prežgala na 175, ventilacijsko. Zdaj bomo pa pripravila kar za čufte, da bomo lahko dali čufte pa omakco noter. Zdaj, vmes, ko bomo dali te čufte peč, bomo znam čufto dali peč tudi lososa pa sladek krompir. Lahko je skoraj v bistvu pripravljeno, da bomo to skupaj peč. Potem, evo, bomo dali skupaj v pečico, itak imamo lahko dva štuka, pa bomo dali skupaj istočasno peč, da bo čim prej gotovo. Zdaj, lososa mi je tokrat uporabljala pri dveh receptih. Prvo sem mislila, da bi imam pri dveh piščanca, pa smo si pa premisle, ki smo imeli pač več losos doma. Pa ker imamo obe tudi bolj rade losos. Ja, teda losos pa se v bistvu razdelila na štir dele, ker jo bom rabi za dva kosila za dve osebi. Jaz ga bom sam malo, jaz ga pa naj sam malo pokaplam z limono, pa malo rožmarina dan gor, pa malo posolim. Takle, zdaj bom jaz to kar naredila, imamo kak nož tule.
Ne več. Drugač pa to kosilo, ne vem, pri men, pri nama na jedilnik pa enkrat na teden, kupim dva kosa svežega lososa, dam, tako bom zdaj pripravila, isto naredim, pa zdravo dam pet sladek krompir. In tudi dan bomo dali mi zraven sladek krompir peč. In je res kosilo, ko imaš 5 minut dela, podaš za pečico, za porce in je... A daš tole malo na manj, sam prosim. Aha. Tako imam mazano roke, da reš te bom. Ja, ja. To je šesko? Ja. Evo, zdaj ne vem, koliko se sicer tukaj le vidim, bom jaz to malo omakala, da bote malo lažje vidi. Malo ne vem, tukaj dam lososa, malo v bistvu ga zarežem noter, da bo šla limonca noter pa sol. Potem, kaj se posolim, takega malo, popopram. Takole, malo rožmarina bom dala gor, če imate svežega, je ful dober, če ne pa tudi cuga. Na vsakega dam pa malo eno vejico. So zadnje čase, ne vem, časih mi ni bil toliko rožmarin dober, zadnje čase pa vseh receptih, posod rožmarin. Pa še vse bi svesti, mislim, ja, da ima tako dober priokus daj, čist drugače. Znam krompir, ja pač posod. Takle, a še malo limonce, lahko date kar rezino limone, lahko pa tudi kar malo stisnete, gor par kapljic na vsako, pa se to jaz bo tam stisnila. Takole, evo. Zdaj bomo dali sladek krompir, tole sta v bistvu dva srednje velika krompirja, v bistvu zgleda kar precej. In je za to sebi bo oblik prav. Ga olupimo pa ga narežemo samo na tanke rezine. Lahko tudi na kako drugo obliko, ampak z vidika pečenja je fajn, da so tanke, da se potem istočasno z lososom, da je istočasno pečeno potem. Evo. In dejansko, pa to. Zdaj tega. To je nis hitro. Z tem je malo več dela, ščuštim. Ja, ja, ampak vse tudi se mi gleda, ti so vse dokaj hitri. Ja, tudi so ful hitri, ja. Jaz še malo... No, če je pri vama tisle enkrat na teden, je pa nam so čuhti enkrat na teden, ker smo pa ljubitelji čuhto. Predvsem otrok, ja ne? Predvsem otrok. Evo, takle, jaz sem tole pripravila to, bo še malo bolj blizu posnel ta naš čudovit pekač z lososom. Jo, to je vse, kar sem postavila. Evo, eno kosilo je že več. Eno pa pol, v bistvu. Eno pa pol. Tole bom jaz malo premešala, zdaj bomo pa ta čas, prednji se tole še ja, malo popeče. Čujte, malo takle obračamo, da se po vse strani zapečejo. Okay. A bomo še tukaj tako, aha, pilava. Bomo pa še sam prepražili mi dve malo, no, zdaj se zmedla piščanca. Popekle, ja. Popekle malo piščanca in zdaj bomo popekle še tudi malo zelenjave. Zelenjave bomo malo več, zato ker bomo uporabljali pri dveh kosilih. Pa je to to. A imamo še ako posodo? Imamo še, aha, tu imamo še dve posode zadi, na zadi sta. Okay. Sedaj jaz vidim, da nisem kaj pozabila, to sva naredile, to sva naredile. Piščanca, aha, ok, da ima piščanca. Tole je piščanc za začiniče, nisva nič dale prej gor. Ja, zdaj, ko ga vam začinila, spet, pač začimbe, ki so vam všeč, jaz bom uporabila, ker je sol, popr. Kume lahko malo daš mogoče na piščancu, je fajn. Evo, sol, poper. Tukaj pa kar pogledam, pa jaz kar na tem, ko sem zdaj tudi čebulce užvam prepražila, bom dala sem malo posodico, pa potem na tem prepražila. Malo čebulje še malo za zelenjavo. Ja, to bo zelenjavo, ja. Takole. Prepražim, rekla sem še malo kurkume, to bom pa... Kurkumo je vedno fajn z žlico, zaradi tega, ker... ali pa z nožikom, zaradi tega, ker rad bi poseli rumeni. To, če imate nohte na kako svetlo pobarvam, kakva bele nohte bo pa z kurkumo. Pa sem pozabila, čisto tako, tu malo poziraš in sem pa imela... Spraviš tega dole, ja. ...tri tedne rumene nohte, ga... tako je što načinite. Evo, malo pomešamo. Pa lahko kar prižgemo. In gremo v akcijo s piščancem. Piščanca bomo uporabili pri enem kosilu. Lahko ga date tudi kar zrezek. Lahko pa me, nama bolj paše, da je na koščke narezano, pa sem pa kar na koščke narezala že vnaprej. Pa bomo malo zdaj sam popekli. Tako je. Malo bom se solila, da ne boste malo. Zdaj to, zdaj še malo v tem samo zelenjavo za preprašiti, kar je od kuhanja. Papriko imaš tu, papri imaš tu. Ja, vse papriko sem hodila. Da vam, da bo malo bolje kus. Evo, tako, tu dama, kako imaš še zdi kar zelenjavo? Lahko, v bistvu dama kar, ja. Mislim, da me pol kar v tej posodi. Aha, da bi v isti. Vse lahko gramo v drugo. Evo, tudi bom jaz dala zemljo. Tole se itak samo peče, malo vsake tog časa obrnemo, da se nam ne zažge po kakvi strani. Pa malo bolj zapeče, pa tudi, ne vem, jaz sem rada, da je malo bolj... Zapečeno. Pa si tako še kolo pečici peče. Ja, to je tudi res. Počiti se v bistvu bolj skuhajo.
Tukaj se popečejo, pa se pa noter z omako skupaj, tak da. Zdaj nam je klasa, bomo tule še zelenjavo, zdaj pa od zelenjave pa spet, kar imate radi, mi da bomo danes uporabile, ko se mama. Papriko, korenček. Papriko, korenček, malo bomo dale češnjega paradižnika zraven. To. To bomo danes uporabile, brokoli bomo pa posebej skupale. Bučke, naprimer. Ja, brokoli bomo pa samo vodo manj dali. Ja, da se malo kuha. Za par minuta, da se malo kuha. Pa imamo dansko, bolj kot ne vse pripravljeno, mi dve. Kuva, se sam skupaj zloži. Res ekspresno. Tine, fanče, si prvi vse narežete, pa ne tukaj. Ja, pa gre hitera, ne. Takle, tole sva. Drugač pa mislim, da za pripravo vseh teh pet kostil si lahko nekje, če sami delate, ene dve urce. Ja, dve urce, vzamte. Približno. Zavisno, koliko ste spretni pa hitri v kuhni. Tako komplicirate, da je lepo narezano, ja. Na primera, ne? Da nismo si zelo za to. Tam si mislim, da si to se kar potrudila, zelo si lepo, kad se pripravila pa narezala. Glih nič, bi kako ono kuharski mojster to pogledal, ne vem, če je bil zadovoljni se drugi koščki. Na pa se i tak vse isto poje. To je pa res. Sem tukaj dala, da boš imela za... Oj? Ja, kaj bo kuhlo? Kuhle, tako. Evo, mi smo to zdaj pripravile. Počakamo še par minut, da se te čuhki spečejo, meso se praži. Zdaj da še sam zelenjavco. Potem pa sam čakamo, da se vse pripravi, skuha in pa bomo šli zlagati. Tole pa je, polni obrat v kuhinji. Polni obrat. Vse je plošče polne. Ja, ja. Le pet kosil pripravljamo, ne? Vsi se mi dve tek vsako nedelo dobile, v tako bi skupo. Se, veš, to je v Ameriki bilo popularno, da se v bistvu dobijo. A res? Ja, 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 pa da se tek zmenijo, da v bistvu en teden pripravlja ena, a veš, dvuk teden tako kuha. A veš, pa imaš pol, ne. Da mi štiri teden ni treba kuhat. To je kar luksus, ja. Je kar. Evo tekle. A bomo še to, bomo še to dolgo? Malj bi še bilo fajn, ko se še noter čist mehki. Tole bo pa tudi. Tak, dama zdaj kar zelenjavo še gor. Mogoče, ja, bomo. Tam tudi, da se še se gre. Zdaj pa zelenjavo, jaz dan tako povrstim redu, glede na to, kako dolgo se praži. Zdaj najde korenček, da se mi zdaj sem najdele. Sem tvoje, da zelenjavo sem ostala iz domačega vrta prinesla dan. Da se pohvalim. Zdravo in domače. Čist domače. Čupno smo kar naredile, te da moče za kako osebo več, ko za pen. A pa če sem res lačna usta. Boš lahko recept tukaj zmanjšamo na pol. Ja, ja. Ne, 300 gramov po moja dovolja. In pa dve osebe. A pa daj to dvakrat. Ampak Andrej je, Aljaš, njen sin rekel, da mora prez dan domov čuftete, da smo raz zihr malo več. Včeraj, ko sem doma pripravljala, kaj bomo kuhali, pa se nekaj, da čufte. To je pa mož prinesti. To bo obljubila. To malo več čufta. Ja, čufti pa nam grejo. Ja, tako ne. V prometu. Mahka je, tole bo super. Paličnega nimamo tukaj. Paličnega, ne. Mislim, imamo un mikser, imamo. Mikser. V okoščki, to mi nismo. To da so čufti. To da so čufti. Meso so tudi. Takole, a mama mi dve zdaj še kaj, a lahko se vidimo čez 5 minut. V bistvu lahko, zdaj tukaj še sam zelenjavo bomo dodala zraven. Ok. Malo začinne tole, skupaj malo postolile zelenjavo, može dale tako rozmarin, zlah zravna, pa tega bom ga malo ukusa. Pripravila. Pa je to v bistvu. Pa smo pod ogrovnem, kar se kuhanje čite, pa zdaj še sam pol zložimo, pa damo v pečico, čufte. Pa se pa pol v bistvu, meni 25, da se boje speče, potem bomo pa sam zložili stvari skupaj, no. Znači ja, v bistvu čupte, predstaviš v pekač, zaliješ z paradižnikovo omako in daš v pečač. Jaz bi še zelo vmes predna, gremo na 20-letno pauzo, ko se bo tole peklo. Sam povedala, kjer je vse stale stvari, smo že prej pripravile. In sicer smo skuhale testenine, potem to je 200 gram, tako da se za dve osebi, za eno kostilo. Tu imamo tule kuhano čičerico, potem imamo kuhan riž, kuhano kvinojo, tu imamo še malo ribega korenčka za eno solatko. Paprika pa paradižnik gre tako zdaj v zelenjavo noter. Pa tole brokoli bomo še skuhali kar vreli vodi, pa to. To so pa v bistvu sestavine, ki jih pol potrebujemo, da bomo vse skupaj zložili teh 5 kosil. Tako, to je to. Okay. To je to. Tam smo še vzali redkvico pa paradižnik, to bomo potem v solatko. Ja. Zdaj začupte, pa damo pol tako posodo, najboljš kak pekač, naravni steklen. Čupte noter, pa sam prelijemo čez omako, pa v pečico za 20-20 minut. Patriko.
tega. Se potem vidimo, ko bo vse to opečeno in zložimo stvari skupaj. Čau! Mi dve sva nazaj, zdajle je losos, pa čufti so pečeni, Andrej bo zdaj vzela spečice in potem gremo zlagati kosila. Prav sva si naredile tako, da jaz v bistvu Andrej podajam stvari, Andreja pa skupaj zlaga, ker bo to boljš naredila kot jaz. Mislim, bom rekla, lepše, lepše. Kaj pa vem? Lepše. Evo. Tako je, pač kako vidite, da je pečeno, ko začne dobivati počasi sade krompir malo barve, pa ko se taka lepa zapečena skorica naredi na lososu. Zdaj, če ste čufte, pa lahko bi tudi dodali še potem čez malo sirčka oziroma malo mocarele, da se zapeče gor. Bom jaz sem rekla, da ima danes bolj tako zdravovarjo. Ok, kaj zdaj pa, kako začneva? Začneva bomo kar po dnevih, po dnevih to sreda četrtek, petek. Torej, začneva s ponedeljkom. Ponedeljk imamo piščančje prsi, torej piščančka z rižem in zelenjavo. Torej, piščančka, evo lahko celo ga porabiš. Tako, pripravila smo si pa pet istih takih steklenih posodic. Ko se pa pokrijajo, pa jih damo v steklenik. Ja, mi da bomo gor napisali, kaj je noter. Mislim, za ker dan, ker s tem iz flomastri za steklo, lahko da tako nalepko čez, lahko pa tudi da napišete, ali tudi, da bo res profi, tako mora biti. Torej, mama piščančka, mama rižeka. Riža bomo dala približno polovico. Polovico, ja, ki ga bomo dvakrat imeli. Skuhala sem ga v bistvu en lonček riža, pa ga je pač imamo komod za dvakrat za dve osebe. Zadvisno spet, koliko tudi pojete, no? Ja, v bistvu koliko pojete, bi to morali tako vedno bolj prilagoditi na osebo, no. In ne bomo to, koliko mi dve pojemo. Močemo malo pravi, da bi tole komod sam pojedal. Ja. Lahko to. Pa še dalje bomo malo zelenjave zraven. Zelenjava se bo odmakljena, da te ne bo na poti. Pa malo brokolija, evo, tole je popečena zelenjava, tole pa še kuhan brokoli smo, ker tukaj noter skuhale, da bomo zraven dodale še zelenjavco brokoli. Zapremo in imamo potem ponedeljkovo kosilo pripravljeno. In še jaz pa lahko vmes napišem pol gor. A napišem sam ponedeljek, a napišem kar ponedeljek? Jaz sam ponedeljek, ja. Tako, prav. Čeprav glede na to, kak rada ti to označuješ pa pišeš, mislim, da je cele... Spise si gor napisala. Zdaj, drugi dan bomo imeli pa lososa z sladkim krompirjem. Tako da bomo v bistvu, danes krompir še damo cel, ko smo ga dva krompirja, pa dva kosa lososa. Dva kosa lososa pa tako počakala do četrtka. Tako da imam brokolje. Ja. Se mi zdi, da ta posoda je krvi fajn, tako da imaš. Tako, ja. Evo, super, pokrovčki mi šlaka, da sem, da bomo... Vse bo boš lahko postiš odkriteči, da se bo pa, da se bo lepo videla. Ja, bomo zdaj zakriva, da te najne umetnine. Zdaj, imaš pa lososa za sladkim krompirjem, daš cel krompirček, pa dva lososa. Jaz sem pa tu napisala ponedeljek. Tu ni slabo piše, Andreje. Tu črn? Ja, uničeni že. Bomo z rozo napisala, vse se mi zdi bolj smislo. Imam še pa jesu, ni spavih tam. Ja, bolj paša, znaš, cel gotovo roza. Tu so neki uničeni. Ne vem, kdo je pisal to steklo tamo. Bo šla je zdaj nove iskati. Vse si lahko samo malo. Absolutno. Ja, v glavnem, tule spravimo zdaj ves sladek krompir. Ko smo ga spekli. Spresla celo zakladnico. Nekaj bo že pisala. Ja, tale mu gre ponedeljek. Še kaj ti pisala, ko moraš nadeti mu le gor. Si sem tukaj, veš, efekto, kako to zloži, da sploh ne slišim, da piska. Ja, ponedeljek imamo. Lososa. Wow, kako je meni to všeč. Super. Tukaj, tukaj gore šele damo kako limonco, da si potem pač takrat, ko je to na vrsti, da si lahko pa malo polimonamo. Wow, odlično, hvala. Potem naslednja je sreda. V sredo bomo imeli mesne kroglice. Tako da v bistvu rabimo čufte, pa riž bomo dali sam. Zdaj, čih čuftov smo res mogoče malo preveč kuhala, ne? Absolutno, ja. To bo še za danes? Teda 300 gramov je čist dovolj za dve osebi. Tudi ne bo šlo vse v posodice. Torek. Jo. Torek. Teda, takle, ponedeljek, torek, wow. Tudi bom dala stran, kaj se piska. Niste še slišim. Si v elementu, pripravi. Navajena sem, ko sem izdela v kuhni, skos nekaj piska pa ropota. Tudi bomo pa preostane križe potem zraven, bo imamo za sredo, potem gremo pa na četrtek, ko imamo pa kvinojo z zelenjavo in lososom.
pa bom te skrbi pripravila lososa, itak že imaš. Ja. Kaj še rabiš, pol kvinojo, kvinojo imamo čule. Tole lahko ful na hitr tudi zmečete skup, to ni, mislim. Tole je hitr del. Ta hitr del, pa najboljši, koliko še se bi zaključek. Ja, jaz sem tule vse stvari pripravila za, za to. Super. Oglično, če ne bo še tam, ponedeljku bom še malo dodala, ja, da bomo vse porabljali, da bomo nič stran letali. Tako, absolutno. Če pa kaj ostane, imate še pa za nedeljsko kostilo. Ja, pa večer. Čufta bo, čufti bodo tukaj. Čufti bodo danes, ja. Ok, tole imamo za sredo. Jaz sem ti za četrtek že vse pripravila. Imamo kvinojo z zelenjavo pa lososom. Da imaš vse pripravljeno. Skrinjave, tudi mislim, da si malo pretiravala. Ja, kvinojo sem pa brez kuhala, ja. Vidiš to lahko zran z čufti danes. Sreda. Vse porabim. Zdravo. Sredica. Tukaj, kvinoja bom najbolj spod, pa bom zelenjava dala kar čez, pa se pa lahko to lahko. Čez pa pa še petek, v petek bomo imeli pa solato brez mesla, tako najbolj dolgo zdrži, zato smo to dali za petek, da lahko to tedno v hladilniku. Imamo pa, v misli, kar pripravila testenine, čičeriko. Tudi lahko daš, da daš malo čičerike zdravo, ne, da ne bo ostalo. Potem pa jaz pripravljam za solatko. Tukaj loso so pa zmerili, po moje, na to posodico. Ja, v nulo je. Viš, to vse načrtovano. Aha, to si ti se prej, ne? Ja, ja, ja. Točno šla z metru v trgovino, pa... Takle. Evo. Stran. Zdaj, da imamo... Fraj. Zdaj, se... Tule zraven. Zelenjav, zdaj, tukaj še imaš brokoli, čičeriko še lahko daš. Pa še lahko pa malo razporedite, pa tudi če še kjera ni polna, lahko pa še malo dopolnite, še iz tisti, kar ostane. Porabite vse stvari, ki ste si jih pripravili. Ja, takole, malo porabite. Tako, jaz še vmes pospravim. Super. Dejka, če bi ti večkaj takole pošla k meni domov kuhat, mi smo imela pol manj dela, če bi mi dotekle skozi podajo, pa nekto. Bravo. Tako, evo, še tule bomo dali malo limonce zran, da se lahko pol pokaplamo. Evo, super. Evo, tule sem ti pa jaz pripravila vse stvari. Če ti boš me napisati. Zadnja. Zdaj, tukaj je pa solatka, se bo kar pove, kaj vse boš dala. Ja, dali bomo noter tele fosile. To so pač makarončki fosili z Toskano začimbani. Evo, četrtek je. Ne bo još ti pa malo čisto sil posodo. Tukaj malo dali nazaj. Ja. Najprej mala posodica. Tule bi lahko, ko je solata, bi lahko malo večjo posodico dali. Posodo, ja, ja, ker za dve osebi imaš solato, pa ne malo več. Ja. Drugače je pa... ne bomo jo pa začinili. Solato pa ne bomo začinili. Imamo tam olje, pa kis, pa sol. Poper, ampak to pol je fajn, da naredimo v petek zjutri, sam če začimbe, pa je to to. Pa opa, ki spovoljeno. Da ne bo v bistvu cel tedi se... Lahko se kak drug preliv za solato, date gor nam jogurt ali pa kaj takega, če vam bolj paše. Takle. Ok. Naj paradižničko. Lahko še tudi, če boš imela kaj place, še daš kaj brokolija, če ne pa... Male redkvice, pač kar imate doma od zelenjave, to se mi zdi fajn, da lahko se red, imaš nariba in korenček. Vse porabite. Ja. Več tukaj res za solato je fajn, da sta, da je malo večja posodica, no? Ja, če za dve osebi. Ali pa dve posodice, mogoče. Evo, zelo čudovito. Sem bila, da moraš to ti delati. Ja, testenin se zdaj ne vidi. Vse vse. Ampak rečemo, takole. Brokolje bomo dali. Lahko pa prako zaprate, ko date priliv, če sam prešekate, pa imate zmešano solatko. Čekaj, petek še mora napisati. Aha, daj. Da slučajn se ne pozabi. Da pozabite danje. Čakaj, dej, da tole še stresem, da nam napuščali. Petek, to je to. Mamo, jaz sem navdušena. Jaz tudi. Takle, in sem pripravila vsako sila. Zdaj bomo pa še to malo poslikali in potem v hladilnik imamo pripravljeno. Zdaj sem ofertih, za naslednji teden sem ofertih, to je to. Evo, petka. Čau, čau. Čau.